pa smo belgijski ovčar, Malinoa. Je para dve leti, kar dovedno, polno energije. Pa malo prepozno, tako. Tu gre malo hitreje, zato tam pri tuneli malo pazite, ker v bistvu... Tako. Evo, in se enkrat tuneli. Tako, super. Tako. In to je to. Super. Vsem smo vam predstavili agilite. No, vidi. Tako. No, pa leva, pa desna tačka, pa vsakokrat nagrada. No, ta še ni tekmovalec, on še samo na trening hodi. Tako da, glede na to, pa, da je njegovo specialno zbohanje, je to že veliki dosežek, da se onda toliko motivirate, da z nosom ne gre po tleh, zato ker v začetku je to bilo zelo zanimivo, ker on pač zelo rad boha. Smudi se pa mu tudi ne preveč, zato ker je fejs vroče. Tako da. Tunel! Hop! Hop! Tunel! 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 Začela učite, tako da in že vidimo, da je hitrejša zadeva. Pesi, ki so tote velikosti, normalno skačajo na višjo višino, kak je zdaj to. In že glede na to, da se še ona komaj uči, je pač... Ne, tako. Aj, še ima še rahle težave z slalomom, ampak bo. Prost, tako. Taki progres, super, bravo. Še enkrat bo to ponovile. Tako. In kaj vam hočem danes s tem pokazati, da se v bistvu z vsakim psem, pa kaj najedete, med tem, ko se vi razgiba, če se vaš kuzijo razgiba in to je to. Tako, super, pravovalce, tisti, ki se tekmujejo v rednih disciplinah, že so pač na dopustih, na evropsko, ravno v tem času poteka tudi evropsko prvenstvo v agility v Avstriji, tako da, glavne, kot sem rekla, to so psičaki, ki so se ravno kar začeli učiti, to te zadeva. In seveda, večjo voljo ima onda se igra. Ema mu je prav posebej zanimiva, pa smo malo mesto. Ampak vseeno bo pa šlo. Tako, evo. Počasi pa. Vsekakor je pri tem deli potrebno zelo dosti volje. Aha, vratalo mu je prevroče, on si bo malo v senci dol vlego. Tako. Končala sta. Ne. Rok končajta vajo do kraja. Tako. Kaj čemu s tem dokazate, da si pes ne mre sam določiti, koliko bo delal oziroma nekak je treba vajo končati, da... Ampak očitno nima volje. Vroče, vroče, vroče. To si boljše bi bilo, če bi to bilo enkrat popoldne proti večere. No in zdaj pa še. Tudi posebej strajne vodnik in siček, klan, prav takoški, tableti.
jedva pa tudi ogromno truda že vložila v to zadevo do sem. Aha, peceta dom, grebe do tunelu nazaj. Tako. Do. Evo ga, pa je prišel. Super, super. In še slalom, tako. Tudi njedva sta prvo palče spustila, ampak lepo je pošlo, to. Dobro, po času, po kraju. Tako. Med nami bi tudi lepo pozdravila gospodično poslanko, ki se nam je pridružila. Lep pozdrav, gospa. Mojca Zindarič. Prav tako pa bi gresi. Prav tako pa bi posebej prosila gospo Sršenovo, da se nam pridruži tukaj na odru, da bo komentirala. Tako, v tem času smo že zapeli dizajali nazaj, naj vam predstavim naša vodilka psov. In sicer bo Lena, moja Lena, predsedeknije, je najprej konca stajnko z Donom, potem je Gabriela Bratina s sinom, pa Martin Filip pa Don, pa Jože Cuk z Dodajo, pa na koncu še ten z Vrbajška z Vrstonijem, ko tega vendar najbolj pozna, pa kaj nam je domači. Vrnice so zatele izvajati, osnovi navajati, vključujete, to je nadeva, kaj se pač v našem ljudstvu vodniki oziroma vodniki osvoje, kateri množni prijatelje učijo. V bistvu povdarate na tam, da kaj se sledijo vodnikom, da med sabo se ne tepajo v bistvu konflikte, mirno izvajajo, vaje, ker je še od njih zahtevane, s tem, da pač se to izvaja vse brez prisile, brez nekih posebnih komand oziroma čukanja, kaj pa ni, kaj ne bude več. V glavnem vezdo izvajajo obrat, otrok, poleg, pa grejo spet v izhodišči položaj.